prejšnji teden v četrtek se je na gastroenterološkem oddelku ste opazili pri sodelavki okužbo. In kakšno je stanje zdaj? Sodelavka je sama sporočila, da je zbolela, zaradi tega ni prišla tudi v službo in tako se je začela ta procedura, potem je bil odvzet bris in kasno popovdne oziroma zvečer, četrtek smo izvedeli, da je pozitivna in seveda takrat smo sprejeli vse potrebne ukrepe. Bolniški oddelek je bil zaprt, dobil je status izolativnega oddelka, se pravi, noben ni bil tja sprejet, noben ni bil odpuščen, dokler ni bil jasno dvakrat negativen v brisih in pa seveda tiste osebe, sodelavke, ki so bile v tesnem kontaktu z okuženo, so ostale doma oziroma so bile v karanteni. Potem pa ste vse skupaj testirali in ste ugotovili okužbo tudi pri enemu izmed pacijentov na tem oddelku. Tako je, mi smo testirali potem zdaj že dvakrat vse pacijente in vse zaposlene, kajti nekateri pacijenti so imeli potem klinične znake okužbe, imeli so blago povišeno temperaturo, nekateri tudi kašelj. In zaradi tega smo vse te stvari začeli bolj pozorno gledati in ob tem našli še enega pacijenta, ki je bil pozitiven in ta je potem premeščen na infekcijsko kliniko v Ljubljano. In koliko jih je moralo potem v karanteno? V karanteni je 9 zaposlenih, to so tisti, ki so bili v ožem kontaktu s pozitivno sodelavko. Ostali delajo na tem oddelku, stalno na istem oddelku. Med zaposlenimi niste ugotovili okužbe? Novih okužb med zaposlenimi nismo ugotovili tako v prvem krogu in so tudi v drugem krogu, ko smo vzeli brise. In prav zaradi te okužbe ste se odločili, da je bolnišnica za obiske zaprta, dovoljena le samo ena zdrava oseba na porodniškem oddelku? Dovoljena je ena zdrava oseba oziroma partner na porodniškem oddelku in pa seveda zdrav starš na pediatričnem oddelku. No, same informacijske točke tukaj nimate več ob vhodu v bolnišnico, vendar pa je potrebno še vedno razkuževanje in pa merjenje temperature, ko nekdo pride na pregled? NIJZ oziroma ministrstvo je predpisalo 12 vprašanj, ki so pač že verjetno vsem znana, pri katerih, na katere mora biti vsi odgovori ne, da lahko priješ v bolnišnico. Tudi ta vprašanja imamo posod objavljena in tudi po hiši so posod in seveda tudi, ko pridejo v kontakt z zdravstveni delavci, se ta vprašanja ponavljajo. Tako da zaprt je samo oddelek, kjer je bila kolegica bolana. Vsi ostali oddelki funkcionirajo normalno, enako tudi ambulante, seveda ob vseh predpostavkah, da vsi, oziroma ne predpostavkah, zahtevah, da vsi uporabljamo pri svojem delu s pacijenti oziroma v zaprtih prostorih maske in seveda z razkuževanjem rok, kar je pa že prej bil standard.